rojen sem tu, v Štebnu. Začetek je tako bil, župnik me je poslal na Plešivec, v internat, da bi postal župnik. Samo po maturi sem se odločil, da bom šel na akademijo. To staršem ni bilo prav. In denarja ni bilo. Moj oče je bil zidar in otoman ni bilo mogoče, da bi denarja dobil. In jaz sem na Dunaju kot študent na črpalki delal. 3 leta, v 4. letu sem potem štipendijo dobil. Samo problem je pač tudi bil z družino, če nisi tedaj, v tedajšnjih časih je še tako bilo, da je to kot ena sramota bila za starše, če otrok, ki je bil v internatu, potem ni postal župnik. No ja, po akademiji je pač zelo težko bilo, da bi tako kot prosti, kot slovenski umetnik preživel in sem poskušal v Celovcu po akademiji iti v pedagogiško akademijo, da bi učitelj bil v nekakšni šoli. Ni uspelo, ker nobenega instrumenta nisem znal. In potem sem tako kot prost umetnik ostal in prva sreča je bila, da sem po akademiji prvo naročilo tukaj v Celovcu dobil v eni poslovilni veži in zanimivo je bilo, da sem jaz za diplom sem si sam poiskal kot tematiko poslovilno vežo. Prvo naročilo je bilo res potem v Celovcu, poslovilna veža v centralnem pokopališču. In to je bil tako rekoč začetek, da si počasi lahko preživel. In moja sreča je tudi bila, da smo v Celovcu arhitekta poznal, to je bil gospod Nič. In gospod Nič, on je bil arhitekt in so imeli tudi galerijo 61. Zelo dobre povezave z gospodom Kržišnikom, ki je bil direktor moderne galerije v Ljubljani. In po akademiji sem potem tudi s pomočjo Kržišnika imel možnost, da sem 3 mesece pri Debenjaku bil v specialki. No, in to je bilo pač gospod Nič, če je on kaj gradil, sem jaz vedno dobil eno naročilo v svojih hišah, ki jih gradil. In to je bila ena možnost, da si lahko preživel, ker od prodajanja slik bi ne mogel preživeti. In problem je tudi ta bil, da nisi imel pravega prostora za delo in radi tega sem se jaz bolj z grafiko ukvarjal in bolj delo na papir in tudi pri papiru je tako bilo, da sem samo pak papir imel in asfaltno zmes in s tem materialom si delal. In na platno delati sem šele zelo pozno začel. Mi smo imeli zelo dobrega učitelja za umetnost in on je to, tako rekoč, veselje do slikarstva zbudil. Samo je tedaj problem bil, da če je kak študent potem, ki smo maturirali, prevzel ali šel to pot, ki je učitelj imel, ni bilo dobro za učitelja. No, ampak jaz sem potem šel na akademijo in mislim, da nobenega drugega poklica ne bi imel tako veselje kot do slikarstva. Ker sem pa koroški Slovenc, sem imel začetka zelo velike težave tudi z materinskim jezikom. Ker če si na Dunaju, 4, 6 let na Dunaju, potem tudi nisem imel stike z Slovenci. Tako da si slovenščino skoraj pozabil. In še se spomnim prve stike in prve priložnosti v Ljubljani, razstave v Ljubljani, ko smo s Hudičekom televizijo intervju imeli, kakšne probleme sem jaz imel se pogovarjati v slovenščini. In tudi, kako bi rekel, tedaj politično nisem se tako zanimal za Koroško, ker sem na Dunaju živel. In to je šele pozneje prišlo, da sem se kot koroški Slovenec bolj za to, za materinski jezik spet zanimal in se tudi malo v politiko umešal. Toliko kot slikar lahko se umešaš. Potem je še en problem bil tudi.
meje, ne, kot slikače sem jo razstavil sedaj v tedajšnji Jugoslaviji ali v Italiji, si ja že na meji imel težave. Ne, sem vedno rekel, če si depresiven, potem je samo treba, da greš na eno mejo, ali na italijansko, ali na jugoslovansko, ali na nemško mejo. Potem si na meji si pa Picasso bil. Vse, kar si tam pokazal, je bilo zelo zanimivo za carinike in tudi dragoceno. Zanimivo je, da na Koroškem ali v Avstriji z kolegi nimaš toliko povezav, kot sem jih v Sloveniji imel. Ne? Sem bil v Sloveniji na dostih slikarskih kolonijih, da se slikari skupaj bil. Te tradicije v Avstriji, posebno tudi na Koroškem, nimaš. Ampak na ta način, skozi slikarske kolonije, si spoznal slikarje, slovenske slikarje, slikarje iz Slovenije, Hrvaške, pa tudi Italijane, ker so to vedno kolonije bile mednarodne iz različnih držav slikarji. Te tradicije pri nas ni in tudi teh povezav za slikarje, tukaj smo bolj solisti, vsak zase dela. Ampak te povezave v Slovenijo, malo tudi v Italijo, te so pa še vedno. Samo na kolonije ne grem več, kaj pravim, zdaj najši grejo. V zadnjih letih je to, da sem da občutek, da si koroški Slovenec, zame tudi ena priložnost, da se bolj angažiraš za slovenščino. To v prejšnjih časih zame ni bilo tako važno, samo ta avstriška ali koroška politika, ki slovenščino ovira, ne, posebno ko je v tem času, ko je Hajdar bil, ja tudi radi Hajdarja tako 13 let nisem razstavljal na Koroškem, dokler je on deželne glava bil. In tudi nisem mislil, da bom sploh še kot živeč slikar še enkrat razstavljal, ker Hajdar je mlajši bil. Ker sem videl, ne, če 13 let nisi prisoten, potem si tako že, kot da bi umrl, tudi kritike ne moreš oddati. S to možnost in priložnost imaš peč, če imaš kako razstavo, da tudi kak stavek k politiki poveš. Pri meni se je ta tematika, človeška tematika, že na Dunaju bila tako začutiti. Ne? Meni je vedno bolj podoba človeka zanimala v slikarstvu. Pokrajina, slikanje pokrajine me ni zanimalo, kako rekel, ker mi je bolj zanimalo to, kar je pod zemljo, to, kar je človek zapustil, to me zanima, ne to, kar vidim sedaj kot, ja, krajino, ki jo imam tukaj. In sedaj imaš to tematiko tudi in sedaj poskušaš to, kar si na Dunaju, na akademiji nisi naučil, tudi v tehnikah temu, te tematiki približati to, kar te zanima, minljivost, večplastnost, tako bolj tragična stran človeka, ne. Mislim, to pa mora biti, je to že en del tega, kar smo se, kar smo v internatu čutili, ne, da si, mislim, ta vzgoja v internatu je že nekaj, da si bolj, kako bi rekel, klasičen, da imam jaz sedaj rajše klasično glasbo, kot da jazz ali
ali nekaj takega. In pri tem sem tako do danes še ostal in še vedno, ne, čeprav bi rekel, ja, zdaj si pa že dost oseb in figur in podob slikal, enkrat morajo konc biti in nekaj drugega narediti. Samo jaz pravim, še vedno nekaj novega odkriješ in pri vsaki sliki začneš tako rekoč od začetka. Tudi v tehniki, čeprav imam sedaj dve različne tehnike, ki jih uporabljam, ampak vedno nekaj novega odkriješ in vsaka figura, ki jo napraviš, je malo drugače. Modeling pasta, to je ena zelo fina pasta z peskom in lepilom mešana. In ta material pa lahko se daj na polivenil. S tem lahko na polivenil delaš, ne? Primerno, če eno figuro naredi. Ker sem že prej rekel, da se bolj kot grafik počutim, lahko se daj risbo zapustiš, ne, da v ta material, dokler je še sveži material, lahko rišeš. Vzame se daj železni prah in ga potrosiš čez. To lahko tudi v večjih formatih lahko delam. To se daj samo en majhen košček, ampak če velike formate delam, je peč potem večji polivenil. To se sedaj posuši. A železni prah, če je suho, potem še z malo z kislino. Grem stres, tako da rjaveti začne. Meni je pa še ljubše, če se daj obrnem, da režem in potem obrnem ta del. In ta situacija mi je ljubše kot železo na sprednji strani, ker tukaj risbo lepše vidiš, če obrneš. In potem to pa lahko se daj lepim na platno. Sestavim tako rekoč to figuro s takimi košči. Ker mi ta spodnji del še ni všeč bil, ga bom še dokončal in potem je pa tudi cela slika zame končana. In to lepilo potem, če je suho, je transparentno, se ne vidi več. Thank you.
zdaj, ko sem del časa že z železom delal, z železnim prahom, sem imel spet občutek, zdaj bi rad spet nekaj z barvami delal. In sem predvčerajšnjim bil v Benetkah, po barve, in sem včeraj slikal na steno in zdaj, to je tako rekoč še poslikava, nova poslikava na zidu. In včasih imam pa občutek, da mi, ker se bolj počuti kot grafiki, ne tako kot slika, imam tudi potem vedno veselje, ne, če lahko grafične strukture zapustiš. Najprej slikaš in potem pa še s tem materialom lahko še mal nekaj risbe zapustiš. To je prvi postopek in če je dosti barve na steni, potem nalepim gaco, ta material prilepim na steno. Tukaj je še lepilo sveže, radi tega ne morem ga odlepiti. To potem traja par ur, da se prav posuši, če tako vreme, potem to hitreje, ker poti večeru lahko to odlepim. In tako da potem to, kar je spodaj pod platnom, figura, da ta nekaj več barve dobo, jo preslikam tudi še s črno barvo, tako da je še nekaj črne podlage. To je sedaj že posušeno, ker je smučera nalepil. Ker se je dobro posušilo, lahko odtrgam. Samo jaz tudi ne vem, kako bo sedaj uspelo, kakšne. Tukaj se vidi, da sta tukaj dve plasti, dvakrat prelepljeno. Spodaj je bilo platno z modro barvo poslikano, na oseba, ki je bila čisto v modri barvi. In včera sem to platno še enkrat prelepil in radi tega se tukaj vidi, da sta sedaj dve plasti. In to možnost pa imam, da če nisem zadovoljen s tem rezultatom, tam je kar všeč, bi lahko to platno še enkrat na poslikano steno prilepil. Ampak mislim, da je ta rezultat zame tako, da sem kar zadovoljen. Ker ja potem ne lepim direktno to platno na pripravljeno platno, ampak lahko še režem detajle in se stavljam tako rekoč to figuro z eno drugo skupaj, jih mešam. To je akrilno lepilo, zelo močno z vodo razrečeno in tako, da se fiksira, da barve ne prašijo. In potem, ko to na podokvir in na platno lepim, se itak od zadi še enkrat prilepi. Ampak boljše je, da se daj tudi površina ne maže se. Zdaj ta material, to, kar smo od steni odlepil, lahko režem in se stavljam na novo te podobe, te figure. Samo ta rezultat je pa tako lep, da nočem ga raztrgati in razrezati. Radi tega bom to figuro, tako, kakor je odlepljena bila, direktno na platno polepil. To je akrilno lepilo, je zelo tudi po letih še vedno elastično. To je važno, ker drugače se prav lomi in to je švicarsko lepilo. Thank you.
Ja, to so naprimer to, kar jaz kot pokrajine slikam ali delam. In je isti material, ki, iz katerega so moje podobe, moje figure. In ta slika se imenuje ten ciklus bil Kras Karso. In tudi to, kar mene na Kras, kar me na Krasu zanima, čeprav jesen je zelo lepo, ko se liste vseh barvah blešči, ampak mene je tudi tam bolj zanimalo to, kar je človek doživel ali trpel na Krasu. In iz tega materiala, ki smo ga zgoraj na steni odtrgali, ne, iz tega materiala to te pokrajine, ta način pokrajin, potem se stavlja in kolažira. Zdaj, pri teh delih se vidijo različne tehnike in to je zdaj še ena tehnika s polivenilom. Polivenil ima to, da lahko res kot grafik se ukvarjaš. In tukaj se vidijo risbe. Na ta način z tehniko na zidu ne morem delati, radi tega je peč so časi, ne, v katerih rajše na polivenilu delam, če imaš občutek, se da bi rajše grafično me izražal. In potem imam pa to možnost tudi s polivenilom, da na ist način režem polivenil in se stavim. Tako da je, če imam sestavljene, tukaj so sedaj tri osebe, tri figure, že bolj abstraktne, niso tako natančno, kot bi mora biti pa tavarvenih, pavarvnih. Ko imam sestavljene te podobe, potem ni treba več korekture. Ozadje lahko tudi spet na ist način z drugo barvo prikrijem, tako da imam v polivenilu skoraj več možnosti kot pri delu na zidu. Včasih imaš željo samo po črni barvi, ne, to je ena podoba v črni barvi. Zdaj je bila razstava v Salzburgu Oman Plek, samo slike, ki so črne, nič drugega. In potem, če se čas se ukvarja samo s črno barvo, imaš pa željo po drugi tehniki. In to je sedaj ta varianta kot slikar. Samo močnejše, mislim sem, kot grafik in radi tega je več materiala, več slik je v tej tehniki, ki je na videz že, da je grafični, da sem bolj grafik. Če črno-belo delaš, ne, tako kot je prej, kot si prej pri grafiki bil, pri jedkanici, sedaj ne delam več tako intenzivno grafiko, ker ima na ta način tudi skoraj že kot odtise, črno-beli odtisi jedkanic. Vedno variiram in poskušam v različnih materialih, da ne delaš vedno na ist način. Ker, mislim, po 50 letih imaš tu na način rutiranosti, in da to rutiranost, rutino raztrgaš ali omejiš, poskušam vedno nekaj novega. To je sedaj na ist način obdelovano kot železo, kot železnim prahom, samo je črna podlaga, tako da je samo črno-belo. Ja, zdaj sem že toliko različnih figur, človeških podob, delal, ampak mislim, še vedno ni konec, ker vedno nekaj novega pride in tudi vedno nekaj novega odkriješ, ali v materialu, v tehniki in radi tega mislim, da tudi slika na platno še ni konca ali na papir. In radi tega mislim, bo še nekaj teh človeških podob
še nastalo,